Zbliża się bitka. Bitka za Trst. Bitka za srce i slavo slovenskega naroda. AGRFT in RTV Slovenija predstavljata. Italijani so zasedli Trst, Nemci ga ne bojo. Zgodbo o Slovencu, ki ni pozabil druge svetovne vojne. Kdaj boste osvobodili Trst? Po jutrišnjem. Živel komandant Franc! V letu 2010 bomo pisali novo zgodovino. S tem tvojim uprizarjanjem teh borb, ja, to je treba nekati. In se igrati bitke, kot da ste petletni otroci. Kaj pa Stalina ne pokličeš? Se skup Mussolinija ljubite, a ne? Prance, neki ga srati, da kložu rožje takoj! Kaj imate pa zadi? Je ta banda kolaborantska! Ponosni slovenski narod bo vstal. Mat fašizmu! Trst bo spet slovenski. Jaz samo še počakam, da Nemci napadajo in bitka bo. Vojmir Lešnjagojec, Anja Drnovšek, Silva Čušin, Dario Varga. V kratkem igranem filmu Žige Vilca. Trst je naš.